Srednja šola za gostinstvo in turizem Radenci že vrsto let izobražuje mlade za dela v gostinstvu in turizmu. Letošnje šolsko leto je prineslo nove izzive, nove metode in načine izobraževanja, saj se tako kot ostale šole tudi tukaj spopadajo z učenjem na daljavo. Kljub temu je njihovo poslanstvo ostalo enako, zagotavljati ustrezno usposobljene kadre na področju gostinstva in turizma. V tej situaciji, ko nam virus COVID kroji način življenja in dela, si še posebej prizadevajo, da ohranijo prepoznavnost in kakovost izobraževanja. Mladim v tem času, ko je to najbolj pomembno, želijo privzgojiti čut za odgovornost ter samostojno delo, kar pa jim bo seveda še kako koristilo na njihovi nadaljni poti. COVID ni ustavil njihovih dejavnosti in so v okviru izobraževanja še naprej zelo dejavni. Z mano se bodo danes pogovarjale dijakinje Kristina, Patricija, Nuša in Ines. Pozdrav vsem štirim. Dijaki, ki ste se odločili za poklice v gostinstvu in turizmu, imate v okviru izobraževanja splošne predmete, strokovne predmete in tudi praktični pouk. Ines, povej za začetek, kako vaš pouk poteka sedaj nadaljavo. Pouk na SŠG Radenci poteka sicer podobno kot na vseh drugih srednjih šolah, in sicer preko spletnih učilnic, Zoom konferenc, e-pošte in včasih tudi preko telefona, če ne gre drugače. Poveja, tudi praktični pouk izvajate nadaljavo. Kako poteka tak način dela pri praktičnem pouku kuharstva? Ja, praktični pouk kuharstva izvajamo s pomočjo spletne aplikacije Zoom in drugih orodij. Učitelji praktičnega pouka nam pripravijo učne liste, v katerih imamo zapisane cilje in natančna navodila za delo. Na to jedi pripravimo doma, dobimo pa recepturo z normativom. Spletno učilnico nam posredujejo tudi posnete fotografije postopkov dela in končne izdelke jedi. Po navodilih pripravimo jed doma, jo na to fotografiramo, postopke med delom in končnim izdelek, na to vse skupaj oddamo v spletno učilnico, kjer učitelji nalogo tudi pregledajo, potem pa se srečamo na Zoom konferencah, kjer se pogovorimo o uspešnosti dela pretekle naloge, krati pa dobimo tudi navodila za novo nalogo. Kristina, ti nam povej, kako je pri strežbi, kakšne strategije uporabljajo vaši učitelji? Pouk strežbe na daljavo je precej okrnjen in veliko improviziramo in prilagajamo. Veliko tudi delamo preko videoposnetkov, učitelj nam določene posnetke dela posreduje preko kamere, prav tako pa mi vračamo potem odgovore preko kamere ali pa slikame. Višji letniki, ki pa imajo več vsebin z področja organiziranja večjih prireditev, pa delajo s pomočjo PowerPointa in seminarskih nalog. Bi torej lahko rekli, da je delo podobno kot v šoli? Seveda razlike prav gotovo so, saj v praktičnem delu nimamo neposrednega stika z učitelje in veliko bolj se moramo znajti same. Največja razlika pa je v tem, da pripravljene jedi in pijače, to so pač naše fotografije, žal nimajo ne vonja in ne okusa. Kako ste sprejeli takšen način kuhanja in strežbe na daljavo? Naše delo po tej metodi je na nek način že utečeno. Saj smo podoben način dela usvajali že ob koncu lanskega šolskega leta in mislim, da večina šolcev in dijakov delo dobro sprejema in ga tudi takoče izvajamo. Porajajo pa se težave pri nekaterih posameznikih, ki pa pač nimajo ustreznih pogojev za delo doma. Poleg strežbe in kuharstva na vaši šoli poteka tudi praktični pouk turizma. Nuša, povej nam, ali je tukaj delo na daljavo kaj lažje? Ja, prav gotovo je in v dani situaciji poteka zelo dobro. Učitelji pri svojem delu uporabljajo različne učne metode ter načine dela. Vse pa je odvisno od vsebine in ciljev, seveda pa tudi od našega predhodnega znanja. Virtualno učno okolje pa nam omogoča stik z učiteljem, to se mi pa tudi zdi v danih okoliščinah zelo pomembno. Vsa navodila pa iz razlage so nam na ta način nekoliko bližje, lahko pa tudi kaj vprašamo in smo povezani med delom. Kljub zaprtju šol pa na vaši šoli izvajate tudi projekte. Bi katerega morda še posebej izpostavili? Mogoče delo v okviru projekta SKUM, katerega nadaljujemo ne glede na razmere. Kaj pomeni sodelovanje v okviru SKUM?
Letos, že tretje leto sodelujemo v projektu SKUM. Bistvo tega projekta pa je, da nas povezujejo z umetniki in tako se izražamo v različnih umetniških jezikih. Delo pa poteka pri pouku slovenščine, matematike, zgodovine, angleščine. Vse pa temelji na praktičnem pouku turizma. S kom se pa sodelujete? Obiskala nas je že umetnica, s katero smo izvedli delavnico kreativnega pisanja. Lani smo začeli ustvarjati skupaj s fotografom, piscem stripov in pripovedovalko. Letos pa dejavnosti nadaljujemo. Vsak teden se srečujemo z etnologinjo, fotografom in pripovedovalko ter skupaj z njimi ustvarjamo. Patricija, lahko natančno opišeš vaše delo, na kakšen način recimo ustvarjate? Izdelujemo inovativni turistični produkt, raziskali smo svoj domači kraj, pomembne osebnosti, kulturo, zgodovino in turistično ponudbo, na temo tudi Moj kraj je del Slovenije. Naše delo vodijo umetniki, ki nam svetujejo in nam podajajo pomembne informacije za delo. Seveda pa nas ob tem spremljajo tudi naši profesorje. Pogovarjamo se o raznih turističnih temah in doživetjih, si ogledamo temam primerne spletne strani in videoposnetke ter gradimo na doživetjih v naših krajih. Proučujemo lokalno turistično ponudbo v Pomurju in ugotavljamo, kako bi jo čim bolje razvijale. O domačem kraju smo napisali tudi seminarsko nalogo, povezali pa smo se tudi z znanimi lokalnimi osebami ter z njimi opravili intervjuje. Nadalje bomo gradili na določenih področjih, kot so vodenje, promocija, vizualizacija in pa lokalno povezovanje. Kakšne so sicer tvoje izkušnje skozi ta projekt? V okviru projekta je način poučevanja in dela bolj sproščen. Mentori nam dajajo možnost prostega in samostojnega odločanja pri delu. Dobili smo smernice za seminarsko nalogo, znotraj teh pa se sami odločamo, kaj in kako bomo delali. In kako bi ocenila nov način dela pri vašem izobraževanju? Ja, delo v projektu SKUM nam bo zelo koristilo, tako tistim, ki bodo šli po srednji šoli v službo, kot tudi tistim, ki bodo šli študirati. Nova spoznanja so vedno dobrodošla, saj nikoli ne vemo, kam nas ponese življenje. Menda ste lani začeli še z enim projektom, potovanje skozi čas od kamna do železa. Na kakšen način ste začeli sodelovati v tem projektu? Sodelovali smo na tekmovanju srečanje mladih raziskovalcev, ki poteka v okviru Zveze za tehnično kulturo Slovenije. Odeležujejo pa ga vse strokovne, srednje in poklicne šole in pa tudi gimnazije. Namen tega tekmovanja je zgodnje uvajanje mladih v znanost in znanstveno raziskovalno delo. Katere ogledne točke zajema novi učni poligon po občini Radenci in katere vsebine ponuja Ines? K sodelovanju nas je povabila občina Radenci, ki je bila vključena v mednarodni projekt Prehistory Adventure. Na osnovi najdene kladiva ste kamnite sekire. To pa so našli v občini in je iz najše kamene dobe, sicer narejena naj bi bila pred približno 4000 leti pred našim štetjem. Ta najdena sekira je tudi povod za nastalo novo učno tematsko pot na temo potovanja skozi čas od kamna do železa. Naši dijaki pa so v sklopu raziskovalne maturitetne naloge pri praktičnem pouku turizma pripravili tudi integralni turistični produkt oziroma enodnevni izlet na relaciji Radenci z reče Brinjava gora Radenci. Katere ogledne točke zajema novi učni poligon po občini Radenci in katere vsebine ponuja? Vsebina predstavitve se prepleta s prazgodovinskimi obdobji in z dediščino zdraviliškega turizma v Radenci, seveda po zaslugi doktorja Karla Hena. Učni poligon pa zajema 4 ogledne točke in sicer so to prazgodovinski plato na ploščadi pred pošto, bronasti kip Trigracije v zdraviliškem parku, zdravilni vrelec pred hotelom Izvir in vrelec za CO2 kopelo Breg Muri. Omenjeno je, da ste v okviru projekta na osnovi pripravljenega programa izvedli 2 vodena izleta. Nam lahko, Kristina, poveš, kakšne so izkušnje vas, dijakov, ko izvajate delo na terenu? Ja, izlet v mesecu juliju je bil zelo uspešno izveden, drugi izlet pa je žal zaradi COVID-19 bil izveden virtualno.
takšno vodenje oziroma nastopi so pred goste za nas dijake zelo pomembne, saj si na takšen način pridobivamo nove izkušnje in tudi znanja. Projekt je pravzaprav kar stalnica vašega dela. Skozi projekt je menda nastala tudi sočna in slastna radenska gibanica. Kje lahko izvemo kaj več o tej sladici, Kristina? To je sladica iz lokalnih domačih sestavin z imenom našega kraja. V njej je posnet tudi kratek film. Potek priprave in pokušino te sladice smo imeli tudi v Ljubljani na knjižnem sejmu Kulinarfest. Receptura je tudi v knjigi Obedi in obredi Pomurja in tudi na naši šolski spletni strani. Nekaj glasbenega predaha si zdaj privoščimo in potem nadaljujemo z našimi sogovornicami iz Srednje šole za gostinstvo in turizem Radenci. Smo v družbi dijaki in Srednje šole za gostinstvo in turizem Radenci, ki že vrsto let izobražuje mlade za dela v gostinstvu in turizmu. Tudi COVID torej ni ustavil njihovih dejavnosti, kot smo že slišali in kot še bomo, so v okviru izobraževanja še naprej zelo dejavni. Moje sogovornice so Kristina, Patricija, Nuša in Ines. V lanskem šolskem letu ste bili uspešni tudi na raziskovalnem področju. Katerega tekmovanja ste se udeležili? Sodelovali smo na tekmovanju srečanje mladih raziskovalcev, ki poteka v okviru Zveza za tehnično kulturo Slovenije. Odeležuje pa ga se vse strokovne, srednje in poklicne šole in pa tudi gimnazije. Namen tega tekmovanja je zgodnje uvajanje mladih v znanost in znanstveno raziskovalno delo. Kako pa to tekmovanje poteka? Nuša, ti si sodelovala na tem tekmovanju. Ja, res je. Jaz sem se udeležila tekmovanja z raziskovalno nalogo z naslovom Pomen gastronomskega turizma Slovenije. Raziskovalno področje pa je bilo tudi prav tako turizem. Tekmovanje poteka na dveh ravneh in sicer na regijski in državni. Na regijskem tekmovanju sem dosegla vse možne točke in pa zlato priznanje. Tako pa sem se uvrstila v drugi krog državnega tekmovanja, kjer sem dosegla srebrno priznanje. Vesela sem, da naša šola poleg praktičnih veščin in uspehov na tekmovanjih iz gostinstva in pa tudi turizma ponuja in razvija tudi raziskovalno dejavnost, kar pa menim, da je dobra popotnica za nas dijake, ki želimo nadaljevati na študiju. V času pred pojavom koronavirusa ste bili dejavni na številnih drugih področjih. Kristina, povej, česa vse ste se še udeleževali? Vsako leto se pomerimo v spretnostih z področja strežbe, kuharstva in turizma na GTZ Slovenije. Na tem tekmovanju sodelujemo vse ekipe iz vseh slovenskih gostinsko-turističnih šol. Lani se je naša ekipa turizma na tekmovanju dala maksimalno število točk in seveda tudi zlato medaljo in prvo mesto. In smo edina šola v Sloveniji, ki se lahko pohvali, da imamo v trajni lasti dva prehodna pokala. Kaj pomeni prehodni pokal? Ta pokal pomeni, da če šola dobi, če so vse tri njene ekipe skupno tri leta zapored najboljše. Se udeležujete še katerih drugih tekmovanj strokovnega področja? Ja, udeležujemo se tudi državnega tekmovanja v mešanju pijač. Skupaj z ekipo kuharstva sodelujemo tudi na tekmovanju, ki se imenuje Tuševa zvezdica, kjer se vsako leto uvrstimo v finalni del tekmovanja. Udeležujemo se pa tudi mednarodnega tekmovanja, več znanja za več turizma. Lani smo pripravljeni turistični produkt tržili tudi na stojnice v času sejma Alpe Adria, kjer smo prejeli srebrno priznanje. Udeležujemo se tudi tekmovanja reciklirana kuharija, kjer pripravljamo nove jedi z uporabo živil ali hrane, ki nam ostane. Zanimivo je pa tudi tekmovanje slovenski medeni menu, kjer pripravljamo recepture iz jedi z medom. Kako pa obvladate znanja splošnih predmetov, recimo jezikov, tujih jezikov, matematiko, zgodovino? Prav tako se udeležujemo raznih tekmovanj iz tujih jezikov. Imamo se možnost pomeriti v prevajanju v okviru tekmovanja Mladi prevajalci. Naši dijaki se vsako leto lahko odločijo tudi za pridobitev bralne značke v angleškem in nemškem jeziku,
obiskujemo pa tudi angleško gledališče. Poleg tega se vsako leto udeležujemo tekmovanja za Cankarjevo priznanje iz materinščine, sodelujemo tudi na literarnih natečajih, tekmujemo še v znanju matematike in zgodovine, sodelujemo na šolskem in državnem ekokvizu ter prav tukaj usmerjamo svoj pogled na okolje in na reševanje okoljskih problemov, kar je danes zelo pomembno. Udeležujemo se tudi športnih tekmovanj v igrah z žogo in loparje, strelstvo, plavanju in atletike. V preteklih letih je šola imela najboljšo igralko v badmintonu, vidne uspehe pa smo dosegli tudi na državnem prvenstvu v strelstvu. Kaj vam, Patricija, pomenijo uspehi na tekmovanjih? Vsak uspeh na tekmovanju nas na šoli definitivno združuje in bogati, ter kaže na to, da prizadevanje in trud tako mentorjev kot dijakov niso zastonj. Ines, kaj bi ti rekla, katera je tista dejavnost, ki je zaradi danih razmer ne morete izvajati in jo najbolj pogrešate? Prav zagotovo je to praktični pouk v šoli in pa seveda ekskurzije, ki se dijaki obeh smeri, tako turizma kot tudi gastronomije, z veseljem udeležujemo. Vedno je zanimivo, pa naj bo to ekskurzija po Sloveniji ali kakvi tuji državi. Kje vse pa ste že bili? V preteklem letniku imamo organizirano ekskurzijo po Sloveniji, in pa v višjih letnikih pa izbiramo med Hrvaško, Srbijo, Italijo, Avstrijo, Madžarsko, Češko, Slovaško in pa Nemčijo ter Švico. Na šoli pa organiziramo tudi neobvezne ekskurzije, ki se izvedejo na željo dijakov. Tako smo že obiskali Veliko Britanijo, Italijo, Irsko in pa Španijo ter številne druge države. V Španiji menda lahko izvajate tudi delovno prakso, je to res? Ja, res je. In ne samo v Španiji. Tu so še Avstrija, Slovaška, Finska, Estonija, Malta in pa Francija, kjer smo v okviru projekta mobilnosti upravljali delovno prakso. Mobilnost pomeni, da dijaki, ki se za to odločijo, mesec dni preživijo v tujini, kjer bivajo in upravljajo praktično izobraževanje. V tem šolskem letu smo v okviru projekta Erasmus Plus načrtovali odhod na Malto in pa Portugalsko, a smo ga morali zaradi COVID-a preložiti na čas, ko bo to seveda mogoče. Se ti zdi to koristno? Ja, seveda. Pridobimo bogato strokovno znanje z področja hotelsko-recepcijskih del in gostinstva, konkretno delovne izkušnje, poznamo mojstrovine različnih kuhinj, hkrati pa tudi nadgrajujemo znanje angleškega jezika, ter spoznavamo jezik gostiteljev. Nuša, poleg šole imate v Radencih tudi dijaški dom. Kako bi tega predstavila? Ja, ta je sestavni del naše šole, kjer dijaki lahko bivamo v času šolanja. V domu pa se nudi celotna oskrba, zagotavljajo se pogoji za življenje in učenje. Tukaj poteka tudi pouk in učne ure. V času pouka je organizirana tudi šolska prehrana za vse dijake. V prostem času pa dijaki lahko izvajamo tudi druge dejavnosti. Poleg učenja pa se v domu lahko tudi zabavamo, družimo in pa si seveda pomagamo. Življenje v njem je pestro, saj v njem poleg naših dijakov lahko bivajo tudi dijaki, ki obiskujejo druge srednje šole. Še za konec, morda svoje misli, Nuša, in tvoje mnenje o šoli, ki obiskuješ. Zadovoljna sem, da smo uspešni in ponosna sem na delo, ki daje dobre rezultate. Saj mi to daje motivacijo za naprej, saj bi nekoč rada postala uspešna na področju gostinstva in turizma. Zavedam pa se, da se za vsak napredek mora imeti dobro temeljno znanje, ki sem ga pa na Srednji šoli za gostinstvo in turizem Radenci vsekakor pridobila. Hvala lepa vsem štirim za pogovor in vabljeni na Srednjo šolo za gostinstvo in turizem Radenci.